Vsako tretjo nesrečo pod vplivom alkohola povzročijo mladi vozniki. 22 let je povprečna starost, ko oseba zaradi prometne nesreče pristane na vozičku. Nočem pristati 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 na vozičku. Zato podpiram iniciativo Heroji furajo v pižamah. Mene je prometna nesreča prikovala na voziček. Da ne bo tudi tebe, bomo v akciji Heroji furajo v pižamah mlade z nočnih zabav brezplačno in varno vozili domov, tako kot to počno že nekateri skrbni starši. In upamo, da jih bo to počelo še veliko, veliko več. Heroji furajo v pižamah. Iniciativa za manj voženj pod vplivom alkohola. Poskrbi za varen prevoz.